Našteti vse bi bilo nemogoče, vendar ima vsaka ustanova svoja značilna gradiva. V prvi vrsti fotografije črno-bele, se pravi tako portretov vojakov, skupin vojakov, kot tudi vloge prebivalcev Novega mesta in Dolenjske v drugih vlogah v tem času, se pravi recimo ženske medicinske sestre, bolniške sestre. Samega gradiva je preveč, da bi vsega našteval. Ne. Je pa to gradivo, torej se nahaja tako v upravnih fondih, sodnih fondih, fondih gospodarstva, zdravstva, šolstva. Mi imamo zelo velik podarek na zapuščinah in te zapuščine gre pretežno za literarne zapuščine. In znotraj njih se najde potem tudi gradivo v prvi svetovni vojni. Tu je podarek na dveh udeležencih. To sta bila Jože Cvelbar in Pavel Golija. V knjižnici pa ima izredno pomembno vlogo tudi periodika, torej časopisi in tedniki. Pri nas pa so seveda najpomembnejše Dolenjske novice. Po eni strani tako, ker so prinašale te novice z bojišč po frontah v Evropi. Zelo pomembne so pa tudi za raziskovanje tega vsakdanjega življenja v Novem mestu. To gradivo so pred leti tudi digitalizirali. V novomeški knjižnici pa poteka tudi akcija Zbiramo spomine, znotraj katere vabijo k sodelovanju vse imetnike gradiva, ki se nanaša na obdobje med letoma 1914 in 1918 in govori o vsakdanjem življenju ljudi v zaledju in na frontah.